Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo pokukali v savano, kjer živi veliko čudovitih živali. Med drugim tam prebiva tudi droben mišek, ki si želi postati lev. In ne boste verjeli, mali mišek se je nekega dne res opogumil in poiskal leva. In kaj se je zgodilo? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici v rimah z naslovom Lev v srcu. Sredi savane zlat pesek žari, nad njim skalni stolp ves ponosen stoji. V zavetju iz skal drobna hišica ždi, v njej tih in prijazen rjav mišek živi. Kot seme je majhen, kot zrno soli, če nisi pozoren, ga videti ni. Kot robina okrog se za hrano bori, od vseh je pozabljen in vsega skrbi. Ja, mišje življenje boli. Medtem pa na skali močan lev leži, kot sonce pomemben sam sebi se zdi. Kraljevska zverina je modre krvi, najhujši sem tukaj, glasno zarjovi. Je vodja krdela, bahavo kriči in množici kaže razkošje moči. Pred njim sta ponižna še bivol in slon, in mišek želi si, da bil bi kot on. Namesto da cvilim, se vsega bojim, izdavil bom grrr, tako jaz renčim. Še vedno bom drobcena, rjava žival, a laže mi bo in ne bom se več bal. Poiščem nekoga, ki me nauči, kako drobno bitje lahko zarjovi. A kaj če učitelj, ga zdaj zaskrbi, me raje pohrusta in stremi kosti? Poskusiti moram, je mišek dejal. Dovolj sem se skrival, dovolj trepetal. Odločil se je in na pot se podal, da premagal bi strah in pogumen postal. Kako naj na svetu karkoli storim, če najprej sam sebe ne spremenim? Na skalo je plezal, se mučil, potil, lev mu se bliže in bliže je bil. Prišel je do vrha, na prstkih stoji, z levom si zreta iz oči v oči. Gospod, oprostite, imate obisk. Ponižno vas prosim, zaupajte mi, saj mojster ste pravi, kako se rjovi. Nad vročo savano tišina lebdi. Začudeni lev si pomane oči. Potem se prestraši in spet zamiži in sapo zajame, zacvili dolg. Uiii! Le kaj se dogaja? Lev kremplje je skril, hudo presenečenje sapo lovil. Nikar me ne rani. Glas mu drhti, šmentana reč, lev se miške boji. Ne boj se me, prosim, ga mišek miri. Od mene prijatelja boljšega ni. Takrat se trenutek čaroben zgodi. Mišek, velik v srcu, se v leva levi. Nič več se ne čuti ubožno kot prah. Ni treba rjoveti, ker ni ga več strah.
Od takrat sta delila si dneve, noči in skupaj preganjala črne skrbi. Od tedaj lev rjovel je lepo za oba in vmes se je smejal, ha. Takrat sta spoznala skupaj oba. Le če v srcu si lev, to res nekaj velja. Kako srčna pravljica, kaj ne? Prav zares. In ubogi mišek, kaj vse je moral preživeti in pretrpeti. Moram pa reči, da občudujem njegovo odločitev, da se spremeni, ter izjemen pogum, da je pristopil do samega kralja živali. Bravo, mišek, uspelo ti je. In ne samo to, zares je postal velik v srcu, srčen. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni čudoviti pravljici z naslovom Drobcena Gerda, ki prav tako ni zadovoljna s svojo majhnostjo, vse dokler ne spozna in pogumno reši še manjšega jaka od sebe. Res luštna pravljica. Otroci, uživajte, lepo se imejte in bodite srčni prav vsak dan. Čau in en levji pozdrav. Bravo, mišek. Super. Ti pa res pogumna, ne? Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno je pred nami pravljica o rimah, ki je nastala izpod peresa slovenskega pesnika Toneta Pavčka. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Jurij Murij v Afriki, o dečku, ki se ni maral umivati. Na popotovanje po Afriki pa smo se odpravili tudi z našo družino. Ker pa nikjer nismo našli Jurija Murija, predlagam, da prisluhnemo njegovim zanimivim dogodivščinam v Afriki. Na koncu pravljice pa si lahko ogledate še nekaj utrinkov z našega raziskovalnega popotovanja po Afriki. Čuri Muri, kljukec Juri, tisti, ki je s hruške pal, včeraj je v 5. uri v Afriko odpotoval. Saj doma je nemogoče. Vsak ga kara in pesti, vsak umivati ga hoče, on pa se vode boji. Pa je mislil, bolje iti bo na južno stran zemlje, tam zamorci neumiti, brez vode brisač žive. Hodil je 1:30 uro, daleč je ta Afrika. Potlej je zajezdil kuro in prijahal do morja. Tam pa voda, sama voda, mokra, mrzla kakor led. Jurij solze bi izjokal, da ga rešil ni galeb. Širno morje je z galebom Jurij Murij preletel, tam pod vročim južnim nebom si padalo je odpel in prispel na žolta tla, kjer je prava Afrika. Bog me, šmentana dežela, še bolj šmentane zveri. Vse povsodi levja žrela, kač po drevju mrgoli, ris in opica v goščavi, slon, ki z oklom te predre, zebra dirja po puščavi, nosorog nasproti gre. In daljavi, kjer je Nil, je še strašni krokodil. Jurij Murij brž se skrije, pesek glavico zarije in 2 solzi ali 3 pesek afriški spusti. A iz žalosti zbudi ga sam tovariš striček Noj, z ostrim kljunom poduči ga. Fant,
nikar se me ne boj. Afriko ti jaz razkažem. So po dolgem in počes. Naj sem opica, če lažem. Tu vse polno je čudes. Prosim le, da se ne skrivaš. V pesek glave ne zarivaš. Saj kar takih je reči, le nam nojem pristoji. Potlej šlo je ko po loju. Fant prevaža se na nuju. V pičlih 7 dneh spozna, kaj premore Afrika. Saj ga noj povsod predstavi, nove znance strašno hvali. Teto zebro in papana, leva z ostrimi zobmi, pa še slona velikana, s trobcem dolgim 5 žordi. Juri osvojuje puščavo, hodi k levu po meso, kopici na mlečno kavo, noj cvre jajca na oko. Od sobote do sobote zebra peče zanj dobrote, a pocukranih banan si lahko natrga sam. Ondan z nojem se podata tja, kjer dolga je gospa, in žirafa dolgovrata sklati zvezdomu z neba. Zvezda pa je krivo pala, pesek afriški zažgala. Komaj, da živi, pred požarom so ušli. Bog me, Afrika se splača. Saj postavim samo kača, tista kača klopotača, več kot vsaka je igrača. A najbolje je znabiti v tej deželi vendar to, Juri muri ne omiti, tu zamazanje lahko. Oče slon nikdar ne vpraša, če se zjutraj je umil. Mu spregledi prizanaša in nasploh je ljubezniv. Saj na hrbtu ga prenaša, kot bi Juri muri bil kakšen pravlični vladar ali vsaj zamorski car. Zato nič čudno ni, ko vse živo se ustavlja pred tem slonom in pozdravlja čudo, ki na njem sedi. Da se Juri, kljukec Juri, tisti, ki je s hruške pal, je odločil in sporočil, da bo v Afriki ostal. Slava, pravim, je le slava, tudi lažna, ne le prava. Tisti torek, ko zavila zima je krog naših hiš, Juri je prišel do Nila v krokodilji paradiž. Tamkaj ni bilo snega, sonce žgalo je z neba. Boter krokodil se v reki, v blatni reki je hladil, v svoji praznični obleki, sicer prazničen ni bil, in pri tem požaru menda za 5 jerbasov solza. Juri muri, fant od fare, čeprav je s hruške pal, pokraj Nila, reke stare, krokodila je spoznal. A povejmo, kuj od kraja to poznanstvo prida ni. Znanec Juriju ne ugaja, da na tihem se jezi. Taka pot, pa takle cilj, le umazan krokodil. In neumno pravzaprav, brž na glas je počvekal. Čist pa nisi kljub vsej slavi, dični boter trdoglavi. Tu začne se vsa nesreča. Krokodil se razjezi, iz vode leze. O, še sreča! Slon ga s trobcem prebudi, a pri tem je Juri pal slona in mu razmajal lepi okel dragoceni, ki ga v Afriki vsak ceni. Slon z nogo zacepeta, migne z uhli, godrnja. Juri muri, ta pa ta, ki umazan je za 2, nam na svete bo dajal, botra nilskega psoval. Brž pripravim ti zdravilo, ki ti kri bo ohladilo. O, ne bi naštel do 3, slon z vodo ga poškropi. Voda, mrzla, strašna, Bog me, da je preveč. Potlej jeza samopašna in prijateljstvo je preč.
Juri sam se v dal odpravi, a za njim se slon hahlja. Smeje boter trdoglavi, smeje se vsa Afrika. Peš skozi Afrike puščavo, to bila je strašna pot. Meče opica na glavo, mu orehe vso to pot. Juri pada, vstaja, pada, pesek afriškega zbada. Lačen, truden, komaj živ, med zamorce je zavil. Tam med goščo sredi drevja, tam pod palmami nekje, v čudnih hišah iz vejevja, pravi črnci žive. In med njimi poglavar, sam presvetli črni car. Ta je mignil in kot trenil, se krog fanta krog je sklenil. Potlej reče poglavar, sam presvetli črni car. Kje se tale pop je vzel? Ni ne črn, niti bel. Saj s plastjo umazanije svojo polt pošteno skrije. Fantje, milo brž vzemite in umazance umite, da spoznamo, kakšen je, če je črnec ali ne. Dolgo leto so ga prali, umivali in mencali, in še preden so končali, preden končno so spoznali, kakšen fant je pravzaprav črn, bel ali rjav, ga je rešil striček Noj in odnesel ga s seboj. Joj me sto kosmatih, z Jurijem ni nekaj prav. Skoro da ga ni spoznati, kar naprej bi se le prav. Saj pri črncih se ve, se privadil je vode. Toda Afrika je puščava, tu ni vode, ne brisače. Pa mu kane misel prava, vrnem kraje se domače. A poprej se poslovim, vsem živalim oprostim za žalitev, za zamero in nevoljo marsiktero. To bilo vam je slovo. Krokodil si je solzo za solzo utrinjal, lev je od žalosti rohnil, opica je mila jera, zebra briše si oči. Celo slon se skoraj odsmira, Noj pa saj ni besedi. Juri z vsemi se poljubi, da bo pisal jim obljubi. In domov še isti dan pride čist in počasan. Zdaj je fant čistoče vzor, verje naj mi, kdor ni nor. Kakšna luštna pravljica, kaj ne? Bravo Juri Muri, ter živali, ter pa seveda zamorski poglavar. Osebna higiena je res pomembna, to se moram strinjati. In tako je naš pogumni Juri Muri doživel čudovito afriško obarvano dogodivščino, ob kateri pa smo se zabavali tudi mi. Otroci, mojim knjižnim kotičkom pa lahko prisluhnete še eni pravljici Toneta Pavčka v rimah z naslovom Juri Muri po Sloveniji. Prijeten pozdravček prav vsem, naj vas vodi pogum in se kmalu spet poslušamo. Lepo se imejte. Čau, čau. Ja, luštna pravljica.
Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnji dan je kot nalašč za novo pravljico. In sicer gre za klasično Disneyevo pravljico z naslovom Levji kralj. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici. Levji kralj. Bilo je prelepo jutro v afriški savani. Sonce je vzhajalo in postajalo je vse toplejše in na prostranstvu dežele ponosa so se zgrinjale trume živali. Vse so hitele v isto smer. Sloni, antilope, žirafe, zebre. Vsem se je mudilo k skali ponosa, kjer bodo proslavili rojstvo sina kralja Mufase. Današnji dan je bil za vse živali iz savane zelo poseben. Na vrhu skale sta zbrano množico pričakala levji kralj Mufasa in njegova žena, kraljica Sarabi. Pristopil je tudi stari pavijan Rafiki, vrač, ki so ga vsi spoštovali, saj je bil izkušen in moder. Zmerom so ga poklicali, kadar je bilo treba voditi kakšen pomemben obred. Rafiki je živali zaprosil za tišino. Potem je levčka dvignil visoko v zrak, da so ga lahko vsi dobro videli. Pozdravite prvorojenca našega dobrega kralja Mufase, je svečano vzkliknil. Mladiču bo ime Simba in bo naš princ. Vse živali so navdušeno pozdravile mladička. A enega člana družine na tem svečanem dogodku ni bilo videti. Kraljev brat Scar je to jutro ostal doma. Bil je ljubosumen na Mufaso, saj si je neskončno želel, da bi bil kralj on sam. Zvesti kralju svetovalec Zazu je odletel v Scarovo votlino, da bi ga okaral. A Scar je v odgovor le jezno zarjovel. Nenadoma pa je Scar zaslišal strog glas. Obiskal ga je levji kralj. Zakaj nisi prišel in mojemu sinu zaželel dobrodošlice? Je Mufasa vprašal svojega brata. Če ne bi bil ti kralj, bi bil jaz vladar dežele ponosa. Je srdito odvrnil Scar in mu obrnil hrbet. Nekega dne je oče Simbi razkazal bodoče kraljestvo, deželo ponosa. Znotraj naših meja smo na varnem, mu je pojasnil Mufasa. A nikoli se ne odpravi v senčno področje za gorskim grebenom. Tam preži na tisoče nevarnosti. Nenadoma je priletel Zazu in kralj je vznemirjeno obvestil, da so deželo ponosa napadle hijene. Mufasa je jezno zarjovel in Simbi zabičal, naj ostane ob njem. Potem se je pognal proti hijenam in jih pregnal v beg. Simba je bil nad vse ponosen na pogumnega in močnega očeta. Scar je skoval načrt, kako se bo rešil brata in njegovega sina in potem sam postal kralj. Simbi je povedal vse o zanimivem kraju v senčnem področju za gorskim grebenom, pokopališču slonov. Tja si upajo samo najpogumnejši levi, mu je lagal. Vedel je, da bo Simba kljub očetovim svarilom odšel tja, da bi dokazal pogum. In Scarov načrt se je uresničil. Simba je hotel na vsak način videti pokopališče slonov. Odpravil se je tja in svojo majhno prijateljico Nalo nagovoril, da se mu pridruži. Zazu, ki je prijatelja spremljal, ni uspel ugotoviti, kam sta levčka namenjena. Budno je pazil nanjo, a levčka sta se pognala proti čredi zebr. Skrila sta se mednje in tako pobegnila svojemu pernatemu čuvaju. Pokopališče slonov pa je bil resnično grozljiv kraj. Povsod naokoli so ležale kosti mrtvih slonov. In nenadoma sta levčka zaslišala srhljiv smeh in iz velikanske slonje lobanje so skočile 3 bevskajoče hijene. Poglej, poglej, kaj pa imamo tukaj, je zakričala prva hijena. Rekel bi, da našo večerjo, je med zlobnim hihitanjem dodala druga in se pri tem oblizovala. Ne bojim se vas, nesramnice, je zamomljal Simba.
Pretvarjal se je, da ga ni strah, da bi Nalo zaščitil pred zvermi. Ostrozobe hijene so obkolile nebogljenega levčka in ju hotele zgrabiti, ko so se med njimi pojavile velikanske šape in kot nož ostri kremplji. Simbo oče, kralj Mufasa, jih je pognal v beg. Mufasa se je mudil v bližini in pohitel proti kraju, odkoder je zaslišal grozljivi smeh hijen. Preplašene hijene so urno pobegnile, a ena izmed njih se je še ozrla in siknila. Pazi, le pazi, Mufasa, kmalu bomo prevzeli kraljestvo. Mufasa je okaral svojega sina, ker ga ni ubogal. Očka, hotel sem biti pogumen, kakor ti, se je žalostno branil Simba. Kralj pa mu je z nasmeškom odgovoril. Kralj mora biti pogumen, a tudi moder. Poglej v zvezde, sin moj. Slavni kralji preteklosti nas od tam opazujejo. Zmerom ti bodo pokazali pravo pot. In z njimi tudi jaz, ko nekega dne ne bom več med nami. Medtem se je podli Scar spet sestal s prijateljicami hijenami. Še zmerom je hotel postati kralj. Hijenam je naročil, naj bodo naslednji dan pripravljene. Jutri bom postal kralj, je obljubil. In kdor mi bo pri tem pomagal, bo bogato nagrajen. Ko je bil Simba naslednje jutro za trenutek sam, je k njemu pristopil zlobni Scar in rekel. Oče ti je pripravil presenečenje. Počakati ga moraš v prehodu med skalovjem. Obožujem presenečenja, je veselo vzkliknil Simba. O da, največje presenečenje v tvojem življenju bo, je odgovoril Scar in se potuhnjeno nasmihal. Scar je Simbo odpeljal v ozek prehod med skalovjem in mu naročil, naj tam počaka očeta. Nedaleč stran pa se je pasla čreda divjih gnujev. Na Scarovo znamenje so proti njim stekle hijene in jih pognale v beg naravnost proti Simbi. Levčko je pred podivjanimi kopiti za las uspelo pobegniti na vejo porušenega drevesa. Kralj Mufasa je zaslišal Simbove obupane krike in pohitel je sinu na pomoč. Scar pa je iz skrivališča opazoval bratov prihod. Zlobni načrt se je uresničeval. Mufasa je skočil med gnuje, zgrabil Simbo in ga odnesel na varno. A nenadoma je izgubil tla pod šapami in grozil mu je padec v globino. Opazil je brata Scara in ga zaprosil za pomoč. A Scar ga ni povlekel k sebi, temveč ga je pahnil v prepad. Kralj je zgrmel v globino in izginil pod kopiti ponorelih živali. Čreda gnujev je odtopotala in Simba je stekel k negibnemu očetu. A Mufasi ni mogel nihče več pomagati. Veliki kralj je bil mrtev. Simba ni videl, kako je Scar Mufaso pahnil v prepad, zato je za očetovo smrt okrivil sebe. Bil je zelo pretresen in žalosten. Kaj si naredil? Je srdito zarjavel Scar. Če ne bi bilo tebe, bi bil tvoj oče še živ. Beži, Simba, beži in se nikoli več ne vrni. Simba se je zmeden in nesrečen pognal v beg. Ni vedel, da je za njegovim hrbtom Scar hijenam ukazal, naj pokončajo sina mrtvega kralja. Hijene so se nemudoma odpravile na lov za Simbo, a ta jim je v zadnjem hipu pobegnil v trnovo goščavo. Hijene so lov opustile, preden pa so odšle, so levčka opozorile. Če se kdaj vrneš, ti bo trda predla. Simba je bil za trenutek na varnem, a bil je na neznanem ozemlju in ni vedel, kje poiskati vodo in kaj za podzob. In tudi zavetja pred žgočim soncem ni našel. Zaradi utrujenosti je kmalu omahnil in izgubil zavest. Ko je pozneje spet odprl oči, je mislil, da sanja. Namesto na vročem puščavskem pesku je zdaj ležal v senci dreves in ni bil sam. Prenesla sva te v džunglo, je prijazno rekla Surikata. Surikati je bilo ime Timon.
Timonu in njegovemu prijatelju Pumbi, debeli svinji bradavičarki, se je nebogljeni levček zasmilil in odločila sta se, da ga bosta zaščitila. Timon in Pumba sta Simbo naučila vse o življenju v džungli in kmalu so postali najboljši prijatelji. Čas je tekel in Simba je zrasel v postavnega leva. Neke noči so trije prijatelji zrli v zvezdnato nebo in Simba se je spomnil očetovih besed. Poglej v zvezde, sin moj. Slavni kralji preteklosti nas od tam opazujejo. Zmeraj ti bodo kazali pravo pot. In z njimi tudi jaz, ko nekega dne ne bom več med vami. Simba je vzdihnil. Pogrešal je očeta in mater. A nikakor se ni mogel znebiti občutka krivde za očetovo smrt. Ko se je Simba naslednji dan vrnil s sprehoda, je zaslišal prijatelja, ki sta prestrašeno klicala na pomoč. Pumba se je zagozdil pod podrto deblo in Timon ga je obupano poskušal zaščititi pred sestradano mlado levinjo. Simba je pohitel, pripravljen na spopad z levinjo. A zaslišal je znan glas. Simba, si to res ti? Živ si! Bila je Nala, prijateljica iz otroštva. Tudi ona je zrasla in bila je skoraj tako velika in močna, kakor Simba. Nala je Simbi povedala, kako Scar zdaj deželi ponosa vlada kot kralj, kako se vse živali bojijo njega in njegovih hien. Moraš se vrniti, je vznemirjeno prosila. Ti si naš pravi kralj. Ne morem, je žalostno odgovoril Simba. Nikoli. Simba se ni drznil pred oči materi, saj je bil še zmeraj prepričan, da je kriv za očetovo smrt. Neke noči pa ga je obiskal stari pavijan Rafiki in ga prosil, naj se zazre v zvezdnato nebo. Simba je med oblaki zagledal očetov obraz. Edini pravi kralj si in tvoja dežela te potrebuje, sin moj, je rekel Mufasa. Vrni se domov. Scar je grdo ravnal z levi in prezenesel ni niti Simbovi materi. Nenadoma so zaslišali mogočno rjovenje. Scar se je ozoril in okamenel. Mufasa? Je šibko izdahnil. Ne, nemogoče, mrtev si. A kraljica Sarabi je nemudoma prepoznala Simbo in z nasmehom zašepetala. Končno, sin moj, vrnil si se, da nas rešiš. Izgini, Scar, je z ledenim glasom ukazal Simba. To je moje kraljestvo. Če ga hočeš nazaj, se moraš zanj boriti, je odgovoril Scar in hienam namignil, naj napadejo Simbo. Hiene so ga zrinile na rob prepada. Mladi lev je izgubil ravnotežje in obvisel nad prepadom. Obupan se je poskušal povleči na skalo. Takrat se je Scar zahrbtno zakrohotal. Prav tako me je gledal tvoj oče, preden sem ga pahnil v smrt. Ko je Simba slišal njegove besede, je dobil novo moč in se povzpel na skalo. Pognal se je proti brezsramnemu morilcu svojega očeta. Medtem pa so Nala in druge levinje pregnale hiene. Med spopadom je Scar zdrsnil čez rob skale v prepad. Vsega je bilo konec. Pravi kralj je ponovno vladal svojemu kraljestvu. V deželo ponosa se je vrnil mir in prišel je čas, da si novi kralj poišče kraljico. In Simba je dobro vedel, koga hoče za ženo. Zvesto in pogumno Nalo. Tudi Nala je enako čutila do Simbe in ob vseh sklikih živali sta postala par. Kmalu se je Nali in Simbi skotil mladiček. Vse živali so se spet zbrale pod skalo ponosa in stari modri Rafiki je mladička dvignil visoko v zrak. Tako so lahko vsi videli Simbovo ljubko hčer Kiaro. Dobro se je vse skupaj končalo, kaj ne?
Ampak otroci, vmes me je nekoliko zaskrbelo, da Simbi ne bo uspelo. Ampak mu je, odločnemu, pogumnemu levu, je uspelo, da je nazaj v deželi ponosa zavladal mir. In sedaj so vsi srečno živeli. In morda živijo tako še danes. Kdo bi vedel? Ja, simpatična pravljica. Če pa si želite slišati še kakšno pravljico, potem le pokukajte med vsemi ostalimi pravljicami, ki v mojem knjižnem kotičku že čakajo na vas. Lepo se imejte, do prihodnjič pa en levji pozdravček. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno sem prejela prijazno sporočilo Tarine mamice z željo, da preberem eno izmed najljubših pravljic Tare. Tara, ta pravljica je res čudovita in zagotovo bo všeč tudi ostalim poslušalcem pravljic. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici nastali izpod peresa avstralske pisateljice z naslovom Čudodelni iskalec vode. David in njegovi sestri se ne spominjajo, kdaj je nazadnje deževalo. Zbiralniki deževnice so prazni in potok je samo še niz blatnih luž. V njem se vidijo sledi živali, ki iščejo vodo. Vsi so žejni. Konji, krava molznica, kokoši in koze. David s sestrama po požirkih ponudi vodo kengurujčku in majhnemu kakaduju. Vsak dan oče in David z vozom vlečeta vodo iz vodnjaka po imenu Zadnja postaja, kakšno uro oddaljenega navzdol po cesti. Dvigujeta jo vedro za vedrom, da bi napolnila zbiralnik na vozu, nato pa poskakujoče od drdrata nazaj po kolesnicah in za sabo puščata oblake prahu. Poljščine so zaradi sonca rjave in krhke. Res je škoda, da tvoj dedek danes ni več živ, reče oče. Lahko bi našel vodo za vse nas, prav tukaj, na kmetiji. Kako? Vpraša David. Temu se reče bajalištvo, razloži oče. Z navzgor obrnjenimi dlanmi je držal palico, podobno vilicam, komolce je stiskal k telesu, točno tako, ter hodil naprej in nazaj, dokler ni palica zadrgetala in se s konico usmerila navzdol. Dela, kar pač dela, ne glede na to, o čem razmišljam. Je imel navado govoriti dedek in tukaj je voda. Na tistem mestu smo potem kopali in zagotovo našli čisto, svežo vodo. Tvoj dedek me je poskušal naučiti bajalištva, a zato nisem nadarjen. Samo eden izmed tisočih zmore kaj takega. Tiste noči mama sanja o vrtovih. Oče sanja o ribarjenju. Dekleti sanjata o peničih kopelih in dolgih osvežilnih plavanjih. David pa sanja o tem, da je tisti eden izmed tisočih, ki je nadarjen za čudodelno iskanje vode z bajalico. Naslednje jutro David najde palico podobno vilicam. Prime jo natanko tako, kot jo je držal njegov dedek, z dlanmi obrnjenimi navzgor in s komolci tesno ob telesu,
ter začne vaditi iskanje vode. Hodi naprej in nazaj, kot mu je pokazal oče. Iskalec vode, iskalec vode, ga dražita dekleti. David prečka konjsko ogrado, stopa vzdolž posušene potočne struge, skozi zelenjavni vrt in okoli molzne staje. Trdno prime bajalico in ji dovoli, da pove svoje. Dela, kar pač dela, ne glede na to, o čem razmišljam. In kaj se zgodi, ko se David sprehodi mimo hleva? Palica zadrgeta in se usmeri navzdol. Si je tole domišljal? Poskusi znova. Bajalica se povesi in vsakič pokaže v isto smer. Mama, oče! Zakliče David, ko steče proti hiši. Pridita in poglejta, mislim, da sem našel vodo. David nazorno pokaže, hodi naprej in nazaj, medtem ko nežno drži bajalico. In vsakič, ko stopi čez isto mesto, bajalica zadrgeta in se usmeri navzdol. Tukaj je voda, potrdi. No ja, pravi mama. Mogoče si našel vodo, mogoče pa tudi ne. Vem le to, da je čas, da pomagaš očetu zajeti vodo iz vodnjaka. Ah, doda oče, naj fant koplje, da vidimo, kaj lahko najde. David začne kopati. Koplje na vso moč. Koplje, vse dokler se sence opoldne ne obrnejo. Koplje in koplje, dokler sonce ne zaide in mora prenehati. Še zmeraj pa ni videti vode. Tisti večer je čas za kopel. Prvi so na vrsti tisti najmanj umazani, zato je David zadnji. Sestri ga zbadata. Umazani David! Umazani David! David je izkopal izsušen vodnjak. David steče ven. Ob hlevu zagleda nekaj svetlečega. Steče tja, da pogleda. Iz njegovega vodnjaka preplavlja sveža voda. Hitro vsi, zakliče. Prav zares sem našel vodo. Oče in David pripeljeta konje, da se željni odžejajo. Ta voda pronica zgolj po noči, pravi oče. Jutri zjutraj bo luknja prazna, bo pa znova polna sveže vode jutri po noči. In tako vsako naslednjo noč. Mama in dekleti skrbijo za vrtno gredo in prav vsako vedro in posoda, ki jo lahko najdejo, je polno sveže, čiste vode za naslednji dan. Naslednje jutro sta David in njegov oče uredila robove vodnjaka, da bi preprečile izlivanje vode ob nočnem izviru. Ko kasneje počivata v senci, ponudita vodo tudi kengurujčku in majhnemu kakaduju. Ti, sin, si eden izmed tisočih, je ponosen oče. Si čudodelni iskalec vode, tako kot je bil tvoj dedek. Bravo. Res čudovita pravljica. Poglejte dečka Davida in njegovo bajalico. Izjemna pravljica o odločnosti, potrpežljivosti ter vztrajnosti. In tako je deček David uspel ter našel izvir vode. Bravo. Morda se nam zdi samoumevno, da odpremo pipo, iz katere priteče pitna voda, a v številnih državah po svetu temu ni tako. In ravno zato je bilo Davidovo odkritje vode izjemnega pomena za družino, živali ter rastline. Otroci, varčujmo z vodo.
Tara, najlepša hvala za zelo poučno pravljico. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnite še pravljici Škrat Blokolino, v kateri boste spoznali škrata, ki vam bo na prikupen način predstavil pomen zdrave prehrane. Prijeten pozdravček Tari, ter pa seveda vsem ostalim poslušalcem pravljic. Lepo se imejte in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau. Bravo, David. Voda ni samoumevna, ne? Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes vas vabim k poslušanju prav posebne zgodbe. Zgodbe, ki nas bo nežno opomnila, da vsi otroci na tem svetu nimajo enakih možnosti, toplih objemov ali polnih krožnikov. Zgodba nas bo popeljala v življenje dveh deklic, ki živita v popolnoma različnih svetovih. Ena deklica ima vsega dovolj. Drugo deklico pa vsak dan preizkušajo lakota, žeja in odgovornost, ki je za otroške rame zagotovo pretežka. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo nagrajeni pravljici, nastali izpod peresa slovenske avtorice Sare Mergole Vuković z naslovom Mavrični deklici. Čisto blizu, v veliki hiši v velikem mestu, živi majhna deklica. Komaj 6 let ima, pa je že šolarka. Vsako jutro jo očka odpelje v šolo. Tam se igra, riše, prepeva, se uči črk in številk. Po pouku gresta z mamico v knjižnico, saj zelo rada posluša zgodbice. Zvečer, ko se na ulici prižgajo svetilke, stisne k sebi puhastega medvedka, smukne pod toplo odejo in zakliče na ves glas: Mamica, povej mi pravljico, prosim. Mama ji prinese skodelico dišečega čaja ter slasten rogljiček in začne pripovedovati. V daljni deželi, v majhni hiški, v majhni vasici živi deklica. Komaj 6 let ima, pa že skrbi za svoje bratce in sestrico. Vsako jutro si da na glavo dosti prevelik vrč in gre z njim po dolgi, prašni poti po vodo. Zanje, otroke in za malo kozico, ki je njihovo največje bogastvo. Bosa je, a že dolgo ne čuti več vročih kamnov pod svojimi stopalci. Ko pride do sosednje vasice, ker prihaja voda nekje iz globin izsušene zemlje, je sonce že visoko na nebu. Vode je malo. Potrpežljivo čaka, vsi čakajo, večinoma otroci. In že se vrača. Vrč postaja težji in težji. Sama je na poti in strah jo je. Vsaka senca je podobna zveri, ki jo hoče napasti. Gleda le v tla in si daje poguma s petjem. Ko se vrne nazaj k majceni hišici, ne sliši otroškega smeha. Tudi bratce in sestrico je strah, saj so bili čisto sami. Trebuščki so prazni, lakota gleda iz njihovih velikih očk.
Začelo se je temniti in zdelo se jim je, da slišijo zavijanje hijen. Pa je bil le suh veter, ki je vrtinčil pesek okoli slamnate hiške. Zakaj pa ne pokličejo mamice? Se je začudila svetlolasa deklica. Ona bi jim dala jesti in piti, kot to naredijo vse mamice na svetu, kaj ne? Seveda, mala neočakanka, takoj povem naprej, se je nasmehnila mamica in je nadaljevala zgodbo. Že dolgo ne poznajo več maminega objema. Najmanjši deček je bil še dojenček, ko je zbolela. Ni imela denarja in ni šla k zdravniku. Četudi bi prodala kozico, katere mleko menjajo za prgišče riža, bi to bilo dovolj le za pot do prvega mesta, kjer bi jih lahko pomagali. Tako pa je nekega dne dolgo, predolgo spala in ko je tudi jok najmlajšega ni prebudil, so tekli po pomoč. Vaščani so mamo odnesli, kot so že mesece poprej očeta. Otroci so ostali sami. Ni bilo več mame, ki bi delala na plantaži datljev in prinašala v kočo edini zaslužek. Zakaj pa niso šli k babici? Pa učiteljica bi jim tudi lahko pomagala. Je mama na plantaži dobila veliko denarja? Je nasula vprašanj mestna deklica. Ne, babice niso poznali. V tistih krajih je veliko otrok samih. V šolo ne hodijo, čeprav si želijo. Že en sam svinčnik je zanje večji zaklad, kot sta zate računalnik in televizija skupaj. Čeprav je njihova mama delala od jutra do mraka, je zaslužila tako malo, da si pri nas ne bi mogla kupiti niti kepice sladoleda. Naj nadaljujem. Otroci so se kot mucki zbrali okoli sestrice, saj jim je vsak večer, ko so se na nebu prižgale zvezde, pripovedovala zgodbice. Vsakič drugo. Slišala jih je ob vodnjaku od neke prijazne bele gospe. Tam je tudi dobila pravi zaklad, mavrični svinčnik. Če je z njim potegnila po kamnu, je za seboj puščal čudovite pisane sledi. Odprtih ust so poslušali o daljnih krajih, kjer je trava vedno zelena, kjer vsi otroci hodijo v šolo, spijo v posteljah, se vozijo z avtomobili, niso nikoli lačni in jih ni strah, saj sta ob njih mamica in očka. Ko dežuje, na nebu nastane barvast lok, pod katerim je skrit lonec zlata. In temu loku je ime Mavrica. Niso je še videli, saj pri njih redko dežuje. Deklica je zdrsnila izpod odeje. Segla je v šolsko torbo in dala mamici škatlo svojih najljubših barvic. Mamica, prosim, pošlji otrokom moje barvice, saj jih imam jaz še veliko. Potem bodo lahko narisali celo Mavrico. Pa medvedka jim tudi dam, pa rogličke in bombone tudi, saj lahko. Seveda, ti moja mavrična deklica. Takoj jutri jim pošljeva barvice. Če pa želiš, ti poiščeva prijateljico, ki živi v kraju, kot je v pravljici. Pravo punčko iz Afrike? Ni mogla verjeti mala navihanka. Čisto pravo. Vsak mesec ji bova poslali nekaj denarja. Manj kot jaz porabim za telefon v enem samem dnevu. Tvoja nova prijateljica pa bo tako lahko hodila v šolo in ko odraste, bo lahko sama pomagala drugim, se je nasmehnila mamica. Danes naša šolarka ne posluša več pravljic. Ob večerji gleda slike druge male deklice, ki živi daleč v črni Afriki. Obe zdaj poznata že celo abecedo.
In ko bosta veliki, bosta obe čisto pravi zdravnici. Njune sanje so stkane iz mavrice, ki povezuje deklico iz velike hiše v velikem mestu z deklico iz male hiške v mali vasici. Ja. Zgodba, ki seže globoko v srce. Čeprav je svet velik in poln razlik, nas zgodba mavrične deklice uči, da imamo prav vsi možnost nekaj spremeniti. Ni pomembno, koliko imamo, temveč koliko srca premoremo. Vse pohvale avtorici za izjemno zgodbo, ter pa ilustratorki za odlične ilustracije. V mojem knjižnem kotičku lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Nevidni. Vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite razumevajoči ter predvsem srčni. Prav vsakemu izmed vas pošiljam pravljični pozdravček. Čau, čau. Ja, čudovita zgodba.